Реш да, та, на черт за потоват, мислим, да е най-тежи дел сега тега, не? Же тако за Мадейра сме потовали велико, зе па грен тако с клубскими функционари ме запелио на леталище Мадейро. Оттам напред па съм сам, преспим у Лисбони, кер мам пот от Мадейре до Лисбоне, там преспим и нютри зутре па летим преко Милано у Тирано, кер би могу дочакат остале се градце, почакат се приден повре пред ними от двех поповдне. To je sigurno, ne bom rekel na potrditev, ampak je na motivacija, ne samo za me, ampak tudi za vse ostale, ki imamo tukaj, da se da tudi preko slovenske lige priti v reprezentanco in da verjetno treba samo ustrajati in da dobre ekipe, vedno kolektiv vrže ven kakšnega posameznika. To, kot je mene, drugič mogoče bo koga drugega. Ne. Sigurno sem zadovoljen, ampak upam, da še lepše stvari bodo prišle. Ne. Tako danes mogoče en grenak prekus, ki liho odhajam danes, ko najlepše vreme v tem delu pripravljajo. Tudi fanti imajo sedaj en tašen lepo prosto popovdne. Mogoče bi ga lahko izkoristil z njimi, ampak to so sladke skrbi, jaz odhajam mogoče na lepše, ampak zdaj, vreme je fenomenalno, ni niti ni še drževalo. Bomo videli, kaj bo prineslo, vse smo tukaj še 10 dni, veliko bo prineslo. Mogoče nam bo vreme naklonjeno. Tudi v Sloveniji ni nekega mraza, tako da. No. Ono je da bujenje ni kritično, ustajamo ob 8 ali po 8 in pol po portugalskem času, kar za Slovenijo to 9 in pol, kar bo nekdo mogoče rekel, da to že penzija. Pol čez pol ure imamo zajtrk. Zajtrk moram reči, da je malo monotono, vsak dan isti, ampak smo se že navadili. Pol imamo jutrni trening ob 10 uri, kar pomeni ob 11 po slovenskem. Po tem dveurnem treningu, ki pa navadi izjutraj je predvsem nekakšni moči ali pa delamo mogoče tudi še kaj brežoge, suho, pol imamo kosilo, po kosilu obvezan počitek 2 ure, vmes imaš mogoče čas, da spiješ kakšno kavico v tem klubskem kafiču ali pa da si v tisti sobi za internet, kjer je tudi biljard, televizija, kjer se igravci mogoče še najboljše družimo in tam je najbolj sproščeno vzdušje, si še kaj mogoče poveš, pol nekje ob 5 uri približno sledi trening, po treningu večerja, in po večeri razne aktivnosti. Nekateri igramo karte, drugi so surfe po internetu, ostali pa se pogovarjajo med sabo. Tako da moram reči kar razgiban dan. Ne? No dobro, novinci mogoče nisem lih jaz oni verodostojen, ki bi lahko to ceneval, ampak po začetnih rezultatih in to mislim, da so prši 4, če se namotim 4, zelo v redu, predvsem karakterni fantje. Na igriču se bo že pokazalo, zaenkrat teče vse normalno. Vidimo, da imamo že tašne mehanizme, scheme, kjer se te novi igravci hitro vključijo, trener jim že pomaga in tudi mi sami. In tako po začetku po teh tekmah mislim, da ni še nekih problemov. Mogoče v kakšnih prekinitih imamo še težave, ampak to bomo že razčistili. Ne? Malo smo jih razdražili v tem prvem delu, tako da bi ostali brez poraza, zgleda. Vredno to je razmišljanje vsakega in prvi cilj je seveda prvenstvo, zraven je še pokala, ampak do pokala je dolga, šele čez 2 meseca, treba tudi dobro tempirati form, saj se igra šele konec aprila, takrat mogoče se bo tudi odločilo prvenstvo, upajmo, da bomo rešili to prej. In poletne cilje pa bomo razkrili že po koncu sezone. Ne? Dobro vprašanje, ker jaz nikoli se nisem niti preveč obremenjeval s tem. To je, sem podedoval od mojega očeta, ki so ga klicali tako, ker ko je igral nogomet, oziroma v starih časih, je vedno šel na polno in ko neki valjar, Rulo bi bil neki kot tako valjar po domače, pa vedno po istrijansko tam v Kopru in zaradi tega sem dobil tudi nadimek in moram reči, da mi je dosti bolj prijetno, kot da me kliče Miti ali pa Viler. Ne? In ob tej priložnosti bi se zahvalil mojim domačim in to je to. Ne? Da še do včere mogoče sem spremljal te reprezentančne tekme v kafiču s prijatelji na Vijo in zdaj mogoče bom dočakal tudi to priložnost. Že to, da se bom družil z njimi, mi je veliko čast. Sej, mogoče bo zvenilo malo klišejsko, ampak že da nosim vode, bom zadovoljen. Ne? Dobro, levičarjev nas je malo, ali smo kvalitetni. Ne? Tako da tudi po svetu jih je malo, ampak kot vidimo tudi večina trenerjev daje na levo stran pa navadi desničare. Na desno stran je mogoče predvsem v obrambi je to izjema, ne? Ampak kot vidimo, moram reči, da med boljšimi igralci na svetu je večina levičarjev. Oziroma tisti, ki so res virtuozi. Ne jaz, ampak drugi. Ne?